črta sem originalnega. Fanta, danes je častni sladoled, tako da gremo. Čak, zakaj bi ustavili časta? Ja, obljuba dela dolg, tako da je častni sladoled. Kako obljuba? Ja. Jaz sem sploh nobene obljube. Ampak, imaš prav, zastonj sladoled je najboljši sladoled. To je čist res. Ampak ne vem, kako se mi pač zdi, da bi nama dekle častil sladoled. Ej, Karlo, ne moreš govoriti, da ne delamo dobra dela, če nam sploh ne pustiš, da bi jih naredili. Jaz bi tudi rada prišla v nebesa, tako da fanta gremo. Marija ima prav, ajde. Pri nas imamo samo najboljši italijanski sladoled. Daj Marija, ti prva. Jaz bi eno kipco jagode, pa eno vanilije, pa še eno čokolado. 3 kipce. Torej, 3. Ja. Eno kepico jagode. Eno vanilijo. Kjer velika kepice. Kako dobro. Pa eno čokolado. Tega ti zihar naš mogla pojesti. A daj, no boš videl. Hvala. No, jaz bi pa, poslušaj. Jaz bi pol vanilja čokolada, pol bi eno stracciatella, pol na koncu tak za povrh malo jagode. Pa daj mi velike kepice, prosim. Velike kepice. Ful velike. Pa še eno ekstra jagodo. To. Hvala, sladoled. Karlo, še ti daj. Jaz bom pa sam eno kepico čokoladenega, prosim. Samo eno kepico. Ja. Eno kepico. Una grande čokolada. Hvala. Čau. Dober sladoled. Tale dželate moj ste. Sam poslušaj, Karlo, ti si vzel eno kepico sladoleda. A je to taka fora ali sam nisi hotel, da bi Marija ostala brez denarja? Ker, jaz bi jo klical Micka brez ficka. A veš kaj, Jan? Mogoče pa Karlo ni hotel, da bi mu ena kipca padla, tako kot bo zdaj lete. To je definitivno res. Sam, ne vem, jaz ne znam jesti tako kot vi. Jaz res nočem biti požrešen. Ko pomisliš, da ljudje vsak trenutek odmirajo od lakote po svetu. Meni se zdi, da to ni prav, no. Jaz sem že nekaj probaval tako ene piškote peč, ampak se mi še malo Sej tolele. Fantje, smer samo zunanje zgleda. Ampak pri njej je tudi vidna notranja lepota. Oj, Karlo, živijo, končno se nas našla, kako si? Pa, saj veš, dobro kot vedno. To sta Jan in Marija. To je pa je Karla z Poljske. Kot že študentka je delala pri nas in bila je, ne vem, moja vzgojiteljica, učiteljica. Mogoče se varuška malo preveč otrošče sliši. Torej si ti Karla vzgajala Karla. Ja, pa sigurno poznaš kakšno tako zanimivo zgodbo od njega. Ja, no, Carlos je v bistvu eden najbolj skromnih in prijaznih ljudi, kar sem jih že ne spoznala. Vedno se mi je zdelo pohvalno to, da se nikoli ni hvalil z denarjem svojih staršev. Mislim, vsako leto bi lahko šel na kakšen eksotičen otok, a tega ne želi. Dovolj mu je, da gre v Assisi, kjer je živel Sveti Frančišek. No, je pa Karlo veliko potoval, mislim. Ne na potovanja, ampak tako bolj na romanja. Zagotovo vam je že kaj povedal o njegovem potovanju v Francijo? Francijo?
sedaj, ko smo pa še v Parizu, si pa moramo kupiti nova oblačila. Posebej ti, Karlo, ti potrebuješ nekaj novega, da te bodo malo punce opazile. No? Babi, no, to sploh ne gre za to, ker modna industrija je itak že naredila čist preveč slabega. Pa, ne vem, če bi jaz nosil draga oblačila, ne vem, zato ker jih nosijo sam drugi, to ne bi bil jaz. In jaz bi se počutil krivga. In zato, ker so moji prijatelji nevoščili. In to se mi zdi, da je greh in to ni prav. Pa tudi punce bi gledale sam na denar, pa na oblačila, ne bi pa gledale na mojo notranjost. In že zdaj ti povem, da ne iščem njihove pozornosti. Ja, Bog pomagaj. Antonija, pa kaj s tem fantom? Mislim, še sive lase mi bo povzročil. Se veš, da imaš vse sive. Ja, ampak hvala Bogu za barve za lase, no? Drugače pa ja, Karlo mi ne bi pustil, da bi mu kupila te drugega, ker običajno majce hlače. Res je posebno. Čakaj, če prav razumem, Karlo, tebi se zdi, da grešiš, če si kupiš draga oblačila, zato ker s tem povzročaš ljudem okoli sebe zavist. Ja, čist tako je. In če ne bi zapravil denarja zdaj za te draga oblačila, bi lahko s tem denarjem nahranil toliko veliko lačnih ljudi po celem svetu. Tako da, mislim, da rajš, da kupujemo tele drage cote, da gremo rajš pogledat še v Fervej, kjer se je leta 1608 še zgodil en čudež. No, pejmo. Ne, svet res ni pravičen. Mislim, da svet ni problem, veš? Ljudje smo nepravični. Mislim, če pogledaš, na svetu je dovolj hrane za vse, dovolj vode za vse, ampak ljudje smo tisti, ki v bistvu ne delimo svojih dobrih, ki so nam bile podarjene. Se v bistvu Daj, imaš prav, ja. a bi se usedel? Ja, ja. Ja. Ne, pač res, no, če bi vsi zmirni pri vsem, pri hrani, pri vseh stvarih, v bistvu bi bilo res vsega dosti za vse. To je mogoče res, ampak včasih je ful težko. Recimo, dam primer. Špilaš igrice, recimo 1 uro. In pol si glih zagreješ in glih si pripravljen vse narediti in moraš nehati. To ni mogoče. Ja, ampak, veš, to je res največji problem, da premagaš samega sebe. Pač ne vem, kaj ti pomaga, da premagaš prijatelja v fuzbalu, ali pa ne vem, da imaš najboljšo oceno v razredu. Če pa pač ne moreš pol sam sebe premagati pri igricah ali pa pri čokoladi. Karlo se vam morda zdi še mlad, ampak jaz sem bila 4 leta njegova vzgojiteljica in še danes ne vem točno, kdo je koga vzgajal. Kaj boste danes delali? Si učila matematiko ali pa slovenščino, ker jaz sem ful dober v matematiki, tako sam povem. Ne. Danes ne. Danes je tisti dan v tednu, ko je na vrsti spoved. Spoved, joj, to bi lahko pa tudi jaz spravila, ja. Po mojem že od Berme nisem bila tam. Čakaj. Kaj pa je spoved? Spoved je nekaj najlepšega. To je takrat, ko Bogu preko duhovnika sporočiš svoje grehe, svoje napake, ki si jih naredil. In če ti je za te napake res žal in se želiš poboljšati, ti bo pol to Bog tudi odpustil. Sam nekaj. Če jaz ukradem čokolado v Mercatorju, ne? In grem spovedi, mi bo to odpuščeno. Ne, Jan, pač ne gre to tako. Tebi mora biti res žal za to, kar si naredil. Pač, pa ti pa tudi župnik pri spovedi da pokoro. To je, na primer, dati neko stvar, kaj moraš narediti. Ne vem, na primer, molitev, nekaj moraš zmoliti. Ja, meni se zdi to zelo pametno, naprimer, da ti da duhovnik za pokoro kakšno delo, ali pa ti moraš nekaj narediti, naprimer, da greš v trgovino in kupiš eno čokoladico, ali pa, ne vem, da komu pomagaš, ali pa, ne vem, karkoli. In tako ti Bog odpusti tvoje grehe. Ok, to razumem. Sam, če so ti vsi grehi odpuščeni, zakaj pa nismo vsi kristjani in to delamo? Ali pa no, da vsaj tisti, ki ste kristjani, to bolj redno bi naredili. Brez zamere, Marija. Sej ne zameri. Sam ne vem, no. Pač jaz raje počnem kakšne druge stvari. Na primer, se družim s prijatelji ali pa... Ne vem, no, včasih sem pa tudi toliko lenam, da se mi nič drugega ne da. Pa če sem čisto iskrena, me kdaj res sram.
In tudi to moraš povedati pri sveti spovedi. Da te je sram ali pa da te je strah. In če ti je to res mar za to, ampak če tega ti ne vidiš kot problem, težje ti Bog pomaga. Samo eno vprašanje še. Kako pa sploh greš spovedi in kaj moraš tam povedati? A je kak izpit ali pa obrazec za spoved? Mislim, če hočeš iti k spovedi, moraš najprej biti kristjan. Če hočeš postati kristjan, moraš biti krščen. Seveda si lahko krščen, ko si še otrok in te dajo zato, ker si starši, lahko pa tudi greš zdaj se krstiti, ampak zato se pa odločiš sam. Čakaj, Jan, ali ti rad postal kristjan? Ok, no, kakorkoli. Pač potem, ko greš, preden greš k svetemu krilu, se pripravljaš pa tudi na zakrament svete spovedi. Joj, jaz imam tak občutek, da zamujam, da vse teče mimo mene, ker nimam teh privilegijev, ki jih imate vi, kristjani. Jaz ne morem teh stvari nobenemu povedati. Staršem tek ali tek ne, prijateljem pa imam občutek, da me ne poslušajo, pa da bojo povedali to komu drugemu. Počutim se osamljenega, samega. Odej, Jan, no, pa saj nisi sam. Pet, a boš šel z nami? Ja, Karlo, je že čas, bi res lahko šli. Marija, tudi ti si vabljena, da prideš s nami. Ja, pa bom rešila. To je tako dober prespovedi, ko so duhovniki smirno razpolago. Sam za rokav jih potukaš, da lahko se spoviš. Pa meni čakalni vrsti. Ja, sej, mogoče bi pa jaz tudi šel. Pa se bom Bogu, no, kdorkoli je že gor, opravičil, da sem danes bil tek požrešen, če stavim. No, vedi.